Hallo? Finco? Finco? Ja, Vinko, zdaj je prepozno. Prej bi na to mislil, Vinko. Prepozno je, zdaj da se en kličeš, pa se cmeriš. Joka se! Vprašaj ga, kje je? Vinko, kje si ti zdaj? V gostilni, ja? Sem ti rekla. Ja, je rekel, da mora iti na sveži luft. Na sveži luft? To mi je pa znano. Vprašaj ga, če je Mirko z njim. Vprašaj ga. Vprašaj ga. Ha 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 ha.